Živjo, naj vam veselo predstavim, da je danes evo, prišla iz tiskarne knjiga Več sebe za mladostnike. Ful sem vesela, gre za novo knjigo v zbirki Več sebe, namenjeno mladostnikom, najstnikom, torej mladim nekje do 25. leta, od 12. do 25., ki želijo več sebe, več motivacije, več zadovoljstva, notranjega miru, uspešnega doseganja svojih ciljev, začrtane poti in tudi iskanja smisla, zakaj se truditi, zakaj biti dobra oseba, zakaj sploh dosegati določene cilje in tako dalje. Torej, gre za res simpatičen priročnik. Tukaj vidite, je njegova maskota je ta tinejdžer, mali zajček ali mišek ali ne vem. Skratka, res sem vesela zdaj, no, da je ta knjiga zunaj in zdaj, če na hitro preletimo, dejansko gre za kratka poglavja, kjer recimo v nekje dve do tri strani dolga poglavja, kjer zelo na kratko in jasno se opredelim, recimo v smislu in kako ga najti, prvo poglavje ali pa konjički in zakaj jih imeti v življenju in jih gojiti, to pomeni hobi, če rečem bolj po splošno, recimo poglavje o ljubezni, kako jaz gledam na ljubezen iz nekega višjega smisla, kaj ljubezen sploh je, ne samo ta romantična in tako dalje. Skratka, knjiga je res, men se zdi vsaj tudi tisti, ki so jo že prebrali, neke vrste taka, malo te poboža, ti da neko motivacijo, ti pomaga v trenutkih, ko mogoče ti ne gre najlažje v življenju. Vzameš knjigo v roke, odpreš lahko tudi na ključno, bereš poglavja, malo kontemplacije narediš, torej nekega razmisleka, kaj si tukaj prebral, kaj lahko pri sebi spremeniš ali pa dodaš. Vse skupaj je približno, vidimo, za eno stran po glavi. A veste, da ne vem na pamet niti, koliko jih je, mislim, da jih je 28. Tako da ja, evo. Prednaročniška akcija traja samo še do 24, to je do ponedeljka, takrat jo po 10% znižanje ceni dobite. Pojdite na link spodaj ali pa na link v moj bio in si naročite svoj izvod. Zdaj pa na hitro povem še, da obstaja seveda še trojček Več sebe, ki pa je dejansko kombinacija knjige, dnevnika in coaching kartončkov, to je pa mogoče tudi za starše, da svojemu mladostniku kupite tako darilo za konec šolskega leta, kjer dobi v trojčku krasno torbo Več sebe z motivom, ki jo lahko potem poleti uporablja za plažo, za kakršne koli aktivnosti. Potem naprej seveda bookmarkerček dobi knjigico, ki je likar prišla iz knjižnice Dnevnik, ki bo pomagal mladostniku, da zabeleži svoje misli, še dodatno dela na nekih področjih, ki bi jih želel izboljšati. Ga bere mogoče zvečer, zjutraj za inspiracijo in pa coaching kartončki, ki so pa cela zbirka vprašanj, ki ga dejansko pomaga premikati naprej v življenju. Tudi ja, da ne bom predolga, Več sebe za mladostnike je zunaj in res sem vesela in hvaležna vsem, ki so mi jo pomagali spraviti v svet. Čau, čau!